Ta projekt je bil sofinanciran iz evropskih sredstev. To je projekt naše prihodnosti. Na pot sem se podala s vodičem Matevžom, ki mi je razkazal vseh 13 postaj. Najbolj zanimiva postaja mi je bila Gora zvokov. Spoštuj pastirske zapovedi, saj te čaka preizkušnja poguma, pameti in spretnosti. Kje si pa ti, Lija? Živjo, jaz pa se odpravljam danes v vzhodno kohezijsko regijo, kjer si bom ogledala vojaški muzej v Pivki. Že ob vhodu v muzej nas čaka gromozanski tank, tako da bomo videli, kaj še skriva. Zdaj se bomo odpravili v paviljon A, ki je bil sofinanciran z Evropske unije. Tu so razstavljeni tudi eksponati, ki so delovali v času osamosvojitve Slovenije. K njihovi obnovi pa je pripomogel tudi sklad Evropske unije. Paviljon A je v celoti namenjen slovenski osamosvojitvi, hrani pa tudi slavno podmornico. Ničesar ni preveč, so pa določene zadeve v podmornici podvojene, zato da pride do kakšne okvare. Preizkusila sem se tudi na simulatorju letenja. Andrej, kaj pa se dogaja pri tebi? Jaz pa se danes javljam iz planin nad Kobaridom. Pot me je iz strme doline Posočja vodila po planoti do idilične lokacije, imenovana Nebesa. Projekt je bil med sofinanciranimi projekti iz kohezijskih sredstev iz obdobja 2014-2020. Pa poglejmo še znotraj enega od šarlejev, ki ga ponujajo v Nebesi. Nebesa pa ne slavijo samo po svoji idilični lokaciji, ampak pripravijo tudi tradicionalno lokalno hrano. To bi bilo vse z Nebes. Adijo do naslednjič.